Evo, ura 2:30 jutraj, vidimo, en del ekipe se odpravlja na vulkan, to smo mi bolj pridni, logično, ne? In to je zdaj že naš, v bistvu, drugi vulkan, ki si ga bomo pogledali, kaj nas čaka, bomo videli, imamo celo nekaj žajtrka zraven, no potem pa druga akcija, bo potem še, rekli kaj, z rafting, torej rafting, ne? No, opice si še moramo pogledati, to verjetno jutri in tak naprej. Torej, dinamično, skratka, več se nam dogaja, kot spiva. Ajde, čao, Dio! Evo nas, kot vidite, lučke. To bovi, to so lučke. Ne samo sreče, to so lučke. Polne želje, po avanturizmu, adrenalino. In kdo bi potoval? Če ne bi potoval z jajci in to s šapo. No, takole mi nadaljujemo. Se pravi že kar v koloni. Skoraj sem padel. V koloni, naprej. Do vrha pa še zelo daleč. Vidimo, da smo že v taki višini, da se pred nami preganjajo oblaki. Malo se že pozna zadihanost. Pred nami, oziroma ne pred nami, čakal nas je dobesedno. Tale psiček. In zdaj je celi veseli, da nas lahko spremlja, oziroma vodi naš pot. Počasi prihajamo proti vrhu. Veter tudi že močneje piha. To zaenkrat. No, sedaj smo prišli na to razgledno točko, kjer bomo opazovali sončni vzhod. Thank you, thank you. Evo, dosegli smo bazni tabor, čakamo sončni vzhod. Tukaj vidimo, malo boljše. Malo manj. Dobro. To so še ostali naši člani. Krasno. Zdaj pogled ob vzhodu.
nekaj posebnega. Vidimo, da to tukaj je res velika atrakcija. Zdaj vidimo v daljavi procesije, ki čakajo na sončno vzhod in letno dana. No, tukaj pred nami pa že vidimo, kako se tudi kadi iz tega. Je pa tukaj, kjer si lahko verjetno tudi roke malo pogrejemo. Evo nas, tukaj si že ljudje grejejo roke. Kak je res topno. To si lahko vidi. Imamo nekaj jajce. Nimo jajce. Vidimo se nekaj jajca zadnji. Da ti pogledi na to zgrbančeno pokrajino, so res zanimivi.